Nanotehnološki dan organizirate že 7., vendar tokrat prvič na Ptuju. Ja, natanko tako, 6-krat smo organizirali v Ljubljani, nekako smo se pa odločili letos, da preselimo in enkrat ta nanotehnološki dan naredimo tudi nekje drugje. In ker je bil velik interes na področju Ptuja, smo se odločili, da ga napravimo tukaj. Komu so pravzaprav predavanja namenjena? Predavanja so namenjena obrtnikom, podjetnikom, malim mikropodjetjem, raziskovalcem, hkrati je pa to priložnost, kjer se lahko neposredno srečata gospodarstvo in znanost. Kakšno pa je zanimanje med ljudmi? Vidimo, da je dvorana polna. Zanimanje je izjemno, danes imamo okrog 270 udeležencev, prijav smo imeli 350, samo jih žal nisem mogel sprejeti zaradi prostorskih kapacitet. Kakšno je po vašem mnenju sodelovanje države z akademskimi krogi in v bistvu tudi gospodarstvo, kako se ga obnaša? Moram reči, da se sicer v zadnjih letih stvari premikajo na bolje, ampak še vedno imam vsaj vsakodnevno življenje, mi kaže, da je na tem področju še vedno prevelika ločenost. Na eni strani imamo seveda državo, ki v nekem manjšem obsegu sofinancira znanstveno delo, ampak to znanstveno delo na nek način ne najde kontakta in povezave z gospodarstvom ali obratno. Torej, gospodarstvo kaže malo interesa po tem, da bi na nek način z znanostjo sodelovalo. V svojem predavanju ste omenili, da smo ljudje spolni organi tehnologije. Kako je to mišljeno? Nekaj imenujemo življenje takrat, kadar se zna razmnoževati. In tehnologija načeloma, če jo pogledamo zdaj skozi predhodna desetletja, se na nek način razmnožuje. Zakaj? Kajti nas vedno bolj in vedno močneje spremlja skozi naše življenje. Dejstvo pa je, da se razmnožuje v bistvu preko nas kot ljudi. Moje razmišljanje tukaj sega ravno v pojem prostora in časa, v katerem se nahajamo, in pa v smislu tehnologije, ki nam jo oziroma storitev, ki nam jih tehnologija v našem vsakdanu nekako v sodobni informacijski družbi daje. Zelo preprosto povedano, če ne bi imeli mobilnih telefonov, ne bi mogli kar tako poklicati svojih dragih, ampak bi jih mogli na nek način obiskati. Jih enostavno že danes pokličemo. In kako težko je vam kot organizatorju najti kadre, predavatelje? Predavatelje je izjemno težko najti, čeprav je v Sloveniji kar precej strokovnjakov. Težko jih je najti z preprostega razloga, ker so vsi vključeni v pedagoško delo, v raziskovalno delo, vsi so nekje od časa do časa tudi v tujini in težko je najti termin, pa te ljudi pripeljati v en kraj in seveda na en takšen dogodek. Premalo se vlaga v gospodarstvo, v ta kader, da bi znal seveda pridobiti si ta znanja in ta znanja aktivno prenašati. Teoretično mi lahko razumemo, kako nastane vodna kaplja, kako dež kondenzira. Narediti oblak od teorije, da mi vemo, da potrebujemo tako količino vode in da se pri določeni temperaturi voda iz zraka izloči, teoretično to vemo. Narediti pa oblak, ga pa danes ne vemo, in poslati oblak nad našo gredico, kjer bi nam naj vrt zalilo. Torej, to so pa posebna in specifična znanja, ki pa jih nihče ne predava, nihče jih ne uči in zato je torej ta razkorak med teorijo in aplikacijo tako velik. V bistvu vse te tehnologije nam na nek način prinašajo to, da bi nam privarčevali čas, kljub temu pa nam tega časa vedno bolj primanjkuje. In to je en tak nenehni ciklus, ki nas žene k neki končni limiti, tako pravim jaz temu. Torej, več, ko nam tehnologija omogoča, tem hitreje nam ta čas v bistvu nekako mineva oziroma tem več dejansko storimo.